Beletrina v živo. Torej, lepo pozdravljeni v novi epizodi Beletrine v živo. Danes je z nami Noa Čarni. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Govoriva pa o tej knjigi Slovenoljub. Tako da prvo vprašanje. Bi lahko rekli, da je v bistvu vaše uradno slovensko ime na nek način zdaj pa že Slovenoljub in ne več Noa? Ja, ali pa Slovenoljubimec. Odvisno od publike. Točno to. Ampak sem imel narejen, moja žena mi je naredila Slovenologist, po prejšnje knjige Slovenologije, ker rad raziskujem, ampak raziskujem se toliko navdušnosti in vse vidim, da vidim, mi je ful všeč. Torej sem rad v Slovenoljub. Prav v enem izmed prvih esejev v tej knjigi je na nek način vaša zgodba o tem, kako je sploh prišlo do slovenologije in slovenoljuba in tako naprej. Pa me zanima, res k temu botruje samo vaša žena ali država kot taka na splošno najprej? Je bilo lepa kombinacija. Ampak po pravici, ko sem bil na lov za bodoče gospe Čarni, mi je bilo vseeno, iz katere država prihaja. Potem sem našel svojo Urško. Potem sva živela v mnogi državi, preden da sva odločila, da Slovenija je najboljša opcija. Torej sva živela v Angliji, Ameriki, Nizozemskem, v Španiji, v Italiji. In ko sva odločila, da bomo imeli otroci, sva odločila za Slovenijo. In to je bilo objektivno študij, brez Albancije, da smo rekli, to je za naše najboljše kvaliteto življenja, za našo družino. Pa od vseh teh držav, kjer ste živeli že prej, pa potem z Urško, vas je prav Slovenija očarala ali je še kakšna država, ki bi ji posvetili toliko pozornosti? Po pravici mi je bilo ful všeč vsaka država. Ampak Slovenija mi je bilo posebno všeč, ker nisem nič pričakoval. Se spomnim, prvič sem bil tukaj, je bilo leto 2000, sem kupil tiste karte za Eurailing, za potovanje vlakom. In se spomnim, sem bil na Budimpeštu in sem rekel, a grem na slovaškem ali na slovenskem. In preden da sem šel na tisto potovanje, sem kupil Lonely Planet Europe on a Shoestring, torej pocen potovanje. In sem posodil 5 prijatelji in sem prosil za anotacije in ideje, ki so že bili na tak način potovanje. In vsi 5 so pisali, da Bled je bilo najlepša lokacija, da so bili med potovanjem. Zato sem izbral Slovenijo. Torej, od začetku brez pričakovanja mi je bilo ful všeč. Zdaj, kot kleni Slovenec in še bolj kleni Ljubljančan več generacij nazaj, te obsesije z Bledom ne razumem zares, ker se mi ne zdi, da je to edino jezero v tej državi. Torej, kaj je tisto, kar morda tujca tako očara pri Bledu? Sploh, če je bila to vaša prva lokacija. Ja, to pa je dobro vprašanje, ampak za tujci je kot razglednica iz pravljice. Torej, če zapiraš oči in eden ti bere recimo od bratov Grimm pravljice in odpiraš oči, nekaj tazga bi upal, da boš videl tvoje sanje. Torej, je tak razglednične lokacije. Po pravici, ko sem prvič prišel v Slovenijo, mi je bilo Bohinj bolj všeč, ker je bolj romantičen, z velik R in dramatičen in tako naprej. In Bled je bilo skoraj preveč, v angliščino, v Angliji imajo besede twee, to pomeni skoraj preveč cute. Ampak zdaj sem not padel in ne samo, ker tudi sodelujem s Tic Bledom, ampak sem imel sodelovanje s Tic Bledom in smo izdali eno knjigo Bledologije. In fora je, da Bled kot Ljubljana ima dosti turistov po številko. Hočejo, da so več časa tam, da pustijo več pozitivne ekonomske sledi, več cash uporabljajo in da grejo ven iz tistega genetski center. Torej, so že dosti na otok, na Kremšnito in na grad. In moj naloga je bil, da jaz pokazam, kaj je za narediti poleg te 3 stvari. In zato smo imeli knjigo, pa videočke, pa podcast in tako naprej. In potem sem not padel zaljubljen v Bled in okolico. In to je pomembno, ker so ful dobre stvari okoli. Za tvoje vprašanje je kot sanje pravljice za tujci, kako Evropa je v razglednice in v naše domišljenje. Podobno kot bledologija je tudi slovenologija in slovenoljub na nek način na pol potopis, na pol vodič, na pol nek esejistični memoar, kjer bralca popeljete po različnih krajih skozi vaše življenje in skozi Slovenijo. Zdaj,
po slovenologiji, po bledologiji, zakaj še slovenoljub? Kaj je bil vzvod za to nadaljevanje? Mi je všeč, ko si rekel, 3 polovice so, da si 150% dobiš, če kupiš knjigo. Jaz nisem matematičar tudi. Se slovenologije, to je začel mnogi let nazaj zdaj, ker sem začel pisati za tuje revije v Sloveniji. In vse, kar vidim, mi je všeč. Jaz sem narejen takole, nič ne šmirglam nekaj, da mi ne bi bilo všeč. Torej, je bilo tako pozitiven, da sem hotel dati Slovenci in tujci neki vrstja antidepresiv, brez zdravilo. Če bereš to, potem si bolj navdušen in ponosen na svojo državo, hočeš obiskovati, ali pa kaj mi je bilo najbolj všeč. Vsako leto je isto uspešno v slovenski ediciji in angleško. In zato sem zelo ponosen. Torej, sem hotel tudi obdarovati, ker to sem dobil od moje življenja v Sloveniji, še eno knjigo, da tudi pohvala Slovenije zdaj je skoraj 10 let naprej, od takrat, da sem pisal slovenologijo, in to fokusira bolj na obredi in kulturne stvari. Prejšnje je bilo bolj osnovno, bolj na domestilo za turistični vodnik, malo mene, malo kako bereš slovenski jedilni list, te osnovne stvari. To je bolj specifično, kateri obredi so mi všeč in kulturni koščki. Glede na to, da ste že kar nekaj časa v Sloveniji in da to ni prva knjiga o Sloveniji na nek način, pa vendar se mi zdi, da se notri zazna drugačen pogled oziroma pogled nekoga, ki ni rojen v Sloveniji, na Slovence. Ali se kdaj s kakšnim urednikom zapletete, da vam urednik reče, ne, to pa ni res, Slovenci pa nismo taki? Zaenkrat ne, ampak pri urednici pri prve knjige slovenologije, ona je rekla, moram nekaj negativen dati noter, drugače ljudje sploh ne bojo verjeli, da obstajam ali pa tak mnenje obstaja. Torej sem res moral pogruntati, kaj mi ni toliko všeč. Ampak tako sem narejen, da sam absorbiram dobrote povsod in kot nič te je negativen, ne fokusiram na to, ali pa ne slišim. Ali pa glumam, da nisem slišal pravilno, ker to pač je možno, da nisem prav razumel. To je tudi obrambni mehanizem verjetno, ampak moj slovensko nisem nikoli študiral. Torej, ni toliko soliden in na začetku prvi, 6-8 let, je čist možno, če nekaj slišim in rečem, to pa mi ni sploh všeč, da sem narobe razumel. Potem sem odločil, da če je nekaj negativen, itak sem narobe razumel, ker samo dobrote je tukaj. Me gledaš, a res? Ne, tu se strinjam tudi z zapisom v slovenoljubu, kjer pravite, da vsi Slovenci rabimo biti kritični do nečesa, tako da tudi tukaj ni negativnega v tej knjigi, pa nekaj kritike. Ja, tako. Ja. Na podlagi česa so se pa ti eseji zbirali? So bili tudi že prej objavljeni kje v tujini ali so vsi nastali z namenom prav te knjige? Je dobro vprašanje, je podoben slovenologije, torej okoli polovico so bili narejeni na začetku za tuje revije ali pa so slovenske revije tu pa tam. Potem sem dodal, uredil, popimpal, da vse štima in so nove edicije. In drugo polovico sem pisal prav za ta knjigo. In to je urejen po tematične poglavje. Torej imamo hranologije, je tematika zoologije, to so očitno. Hrana ali pa kultura, umetnost, obredi, tako naprej, da ima misel, da bereš celo knjigo, ampak po pravici lahko se potunkaš v vsako poglavje. Mi rečemo, to je dobro branje v kopalnici. Če imaš samo 5-10 minut, tudi v redu, ne rabiš vse brati na en šus. Tako, ker knjiga je razdeljena na kulturologijo, kako je že potem več logije. No? Ja, moškologija. Tako. Pozor, ja. Spravi, in lahko v bistvu zbereš katerikoli logijo želiš in jo prebereš. Tako, to je fora, ja. Zdaj, katera logija je bila pa najbolj zahtevna? Ja, v prejšnji ediciji sem imel koronologijo in to ni bilo več aktualno, ampak to je bilo težko pisati, ker sem pisal par člankov med pandemijo in sem hotel spodbuditi in ne jamrati, ampak je bilo
težko časa za vsi. Torej, to je bilo najtežje, ampak potem smo odločili, da to ne paše, hočemo čim hitreje pozabiti ta obdobje. Ostali so bili zabavne zame, jaz skozi pišem o umetnost ali pa hrano. Torej, po prvič sem imel preveč idejo. Sem rekel, nekateri šparam za tretje v vrst v te serije knjige. Ampak je bilo težje izbrati, kaj bom dal ven, kot kaj bom vključil, ker res vsak stvar, da vidim, tudi malenkosti so zame zanimivo. So odtenke drugačnosti, kot sem navajen, in zato je še bolj zanimivo, ker moram globje pogledati. Jaz bi živel, ne vem, v Laosu, pa ne vem, bi vedel, da vse bo drugačen in bi mi presenetil, če je nekaj podoben, kot sem navajen, ampak tukaj so subtilnosti in zato je mogoče en korak bolj zanimivo zame. In tudi sem slišal za slovenski bralci, da jaz pokažem lučne kotičke, da so tako enostavne za Slovenci, da ne pridejo misli, da bi vprašal, zakaj imamo ta tradicija, zakaj delamo takole. Ker smo jih na nek način že tako navajeni. Ja. Zdaj, če je vsaka stvar za vas zanimiva, kako se potem odločiti, ko vas nekaj zanima, da raziščete to še naprej? Ker ne verjamem, da imamo vsi dovolj časa raziskati vse. Ja, to pa tudi dobro vprašanje. Je začel mnogi let nazaj, ko sem bolj redno pisal za tuje revije, da sem pustil, da tuji uredniki odločijo, kaj je zanimivo in kaj pa ne. Jaz sem videl en obred, sem pisal pitch za članka in če so odločili, da so za stvar, ker tisti pitch je 1-2 paragrafa, potem sem šel globje raziskovati in pisati. Če niso, potem sem pustil tam. Okoli pandemije sem nehal pisati za revije, ker uredniki so bili ali zapuščeni ali pa nisem imel isti stik in sem šel na druge stvari. In od takrat naprej sem res fokusiral na geografične lokacije, da sem hotel raziskovati in obredi, da so zame posebne. Naprimer, sem bil navdušen na Goriška brda in Rebule. To je tudi tematika eno izmed mojih knjig. To je rato, če imam dosti zanimanja in materijala, potem knjiga lahko rata. Tudi recimo čebelarstvo mi je bilo dosti zanimivo in tudi dosti slovensko. Če je sam zanimivo, ni slovensko, me takoj manj zanima. Torej, nekaj, da je hiperlokalno za naše države in kulture in nekaj, da ima malo egzotika in da mislim, da bo zanimivo za tujci, potem tako je začne. Potem vidim, da Slovenci tudi ne vejo veliko o nekaj, da je to vsakodnevno. Torej, zanimajo tudi, kaj so izviri in odkot prihajajo obredi. Recimo Rebula. Ja. Bi lahko bila že nekaj vsakodnevnega za nas. Ja, seveda. Pa v resnici ne verjamem, da veliko ljudi pozna celotno zgodbo. Takole. Tudi samega nastanka. Ja, ali pa zgodbo od vinu časa Jugoslavija in da vse je začel okoli en gospod Zvonimir Simčič, ki je pripeljal zelo visoko kvaliteten vin v naše bivše države, takrat, da ni bilo, je bilo bolj namizni vin variant. In tudi Rebule je prej bilo vsakodnevno in potem je dvignil na največji nivo, da je tudi bil 100% od 100 za ene italijanske revije za vino par let nazaj. Torej, to stvari so res, vse je zanimivo, tudi če znaš shendlati, ki si novine dobro poznaš, če znaš povedati zgodba na pravi način, tudi nekaj, da na prvi šus misliš, to pa sploh me ne zanima, lahko not padeš, če je dobro povedan ali pa napisan. Ključno vprašanje, ki pa tudi mene zelo zanima, je pa, ali so te eseji pisani v angleščini in kdo jih potem prevaja, ali jih pišete v slovenščini in je urednik tisti, ki se mora spopasti. Ne, jaz sem sam, so vse pisani v angleščini. Jaz sem sam en članek, celoten članek pisal v slovenščini, moje življenje, za Tunški glas. Če ne poznaš, ker ni na vsaki mizi, to je lokalno vasni revija, enkrat na let vas Tunice pri Kamniku, pri kateri živi moja tašča. In zato za eno fora sem pisal en članek samo v slovenščini. Ne vem, če ljudje so znali brati, ker fora je, da nisem nikoli študiral slovensko. Torej, nimam pojma, kaj so pravilne končnice. In če klepetava, je relativno v redu, tudi če so gramatične napake povsod, ampak me štekaš in vse pod kontrolo in saj probam in ljudje me razumejo in to je v redu.
Ampak če pišeš, ni tako šarmantno. Ne vem, če bereš, ker moraš imeti prave končnice, drugače ne veš, kako uporabljati beseda. Torej, ne vem, če človek bi preživel cel knjigo, če jaz bi pisal slovensko, za 800 besed, za en mini članek je po moje dosti smešen, ampak je kot ena šifra, ko jaz pišem, kot 5 let star otrok. Torej, so prevedli par ljudi, glavno, jaz sem za mnogi let pisal članek za lokalne revije Modre novice, to je za Kamnik, Domžale, Trzin in Mengeš. Ampak ima 40,000 bralcev in jaz sem imel kolumna za ne vem koliko let. In ta gospa, ki prevaja za me, je glavna stvar prevedla in on je tudi pri slovenologiji pomagala. Torej, upam, da ima konsistenten glas, ampak to je tudi težko, ker pišem na bolj neformalno, upam, žmohten način in to je zelo težko prevesti, da ohrane ti sočnosti. Ampak vseeno so pa ti eseji ali pa zgodbe v slovenoljubu včasih zelo sočne. No, super, ok, dobro. In včasih skoraj na neki taki meji, da si rečeš, ne, to se pa ni zares zgodilo. Ampak si upam vprašati, verjetno vse drži. Vse drži, 100% imam dokaz, slike, videočke, vse pod kontrolo, ja. Mogoče še tako, kaj bi bil najljubši moment iz te knjige za vas? Mislim, katera od teh zgodb je vam ostala najbolj v spominu? Dve prihajajo v mislih. Eno je noč na Veliki planini, ko smo se zbudili s družino v eni koči in so bili okoli nas mogoče 30 krave. In jaz sem tam s ženo in male hčerke, ne vem, so bili 4-6 let stare. In potem tiste ženske krave so začele naskokati ena na drugega. Je bilo ljubezen v zraku očitno. In baje, da to je normalno, nisem vedel, če noben bek je zraven, pa same se naskočijo. In to je bilo zelo zanimivo, toliko orjaški žival in potem eno gre na drugega in to je bilo cel kot cirkus. Ampak je bilo zanimivo, ker je bilo kot iz filmske grozljivke, da odpiraš vrata, pa vse te krave so kot morski, kot terenski morski psi so tako na Velika planina. Torej, to je bilo eno izmed tiste, da pride v spominu. Eno posebno poglavje v knjigi govori tudi o, se pravi v kulturologiji, govorite tudi o slovenskem filmu. In glede na to, da Slovenijo načeloma zelo hvalite, je pa to poglavje, kjer pa ste zelo kritični, ampak se zelo strinjam. Pa me zanima, imate slovenske filme radi ali še vedno se raje obračate proti domači produkciji? Ne, to pa je dobro vprašanje. Hočem najti slovenski filme, da so mi všeč, ampak moraš biti v pravi groove. In ta groove so zelo počasni in umetniški in brez pritiska. Tudi, če je thriller. In to za me je malo smešno, ampak recimo sem naredil intervju s Marcel Stefančič, naprimer, in on tudi pravi, da najboljši slovenski film je narejen na Poljskem, da Mitja Korn je naredil, ali pa Kekec. Ali pa recimo Dolina miru mi je zelo lep film. In nekatere so mi všeč, ampak splošno so toliko počasni, ampak zato sem raziskoval, sem tudi vprašal recimo Franciji Zajcem naredil intervju in so povedali ljudje, da ne iščejo tuje profita, ker se ne splača, dobijo svoj plače od razpisi in ne lovijo kakšne mogoče nagrade tu pa tam, da dobijo več razpise, ampak da bo uspešen, popularen v tujini, to ne pride v mislih. In to je zanimivo, ker to se čuti. In zato je bilo samo en film v zgodovini Slovenije, da je profitiral in to je zaradi tega, ker je malo košta na začetku. Se pravi, nekako takega pravega thrillerja pri nas še niste odkrili, ne? Ne še. Ampak potem jaz mislim, da slovenski režiserji znajo, ampak mora biti, da odločijo, da bojo izogibali ta
pritisk, da dobiš v tuji filmi. In če to je odločitev, ok. Če to je napaka v sistemu učenja, to pa sploh ne vem, ne bi moral vedeti, ampak še čakam, da bom videl slovenski thriller, da je thrilling. Mogoče pa sledi lahko po slovenologiji, slovenoljubu, bledologiji, hranologiji še Trilologija. filmologija. Mogoče pa res. Mogoče kaj takega, Bova skupaj pisali. Tako, Evo. sem zelo za. Pa še čisto za konec, res zadnje vprašanje. Če zdaj le tule vstopi človek, ki vas ne pozna, Ja. ni bral vaših preteklih knjig in prebere naslov Slovenoljub, zakaj naj prebere to knjigo? Po mojem, da najlažji odgovor je, če ti zanima Slovenija in hočeš zaljubiti v Slovenijo in globoko spoznati, to je najlažji način. In za Slovenci, ker to je zaenkrat samo v slovenščini, bo v angleščini in drugi jeziki naslednjo leto. Za Slovenci, če hočeš zaljubiti v svojo lastno državo, jaz sem najlažji način. Odlično. Noa Čarni, najlepša hvala. Ja, hvala vam. Vi pa še naprej poslušajte in gledajte Beletrino v živo. Beletrina v živo.